Hvala lepa plesavkam plesne skupine Junik iz plesne šole Anika, svet plesa in zabave z Leskovca pri Krškem. Vsi poznamo pesem Simona Gregorčiča, v kateri je upeval njemu najljubšo reko. Krasno, bistro, hči planin, brhko v prirodni lepoti. Ampak ni samo Soča reka presežkov. Z izgradnjo hidroelektrarn in vse večjo ozaveščenostjo ljudi do okolja in zlasti skrbjo za čisto porečje, tudi reka Sava pridobiva svoj sijaj, ki prebivalcem Posavja ponuja predvsem drugačen izgled in varnost. Vsi se še spomnimo katastrofalnih poplav, ki jih je reka Sava svojim hudourniškim značajem ustvarjala. Ampak lepot, ki ožarjajo in lepšajo naša življenja, je seveda še mnogo, mnogo. Zdaj nas bosta s pesmijo pobožala zopet priznani pevski zbor Viva iz Brežic pod vodstvom Simone Rožman-Strnad in pihalni kvintet Virtuozo iz Krškega. Tudi tako v jeziku simbolov in metafor naši gostitelji zagotavljajo, da se bo skrb za lepoto okolja odražala tudi pri nadaljni izgradnji verige hidroelektrarn. Prisluhnili bomo ljudski pesmi z naslovom Po polju mi rožce cvetijo v priredbi mladega, tudi domačina, brežiškega skladatelja Matjaža Predaniča. Po polju mi rožce cvetijo.
Kot je bilo danes že povedano, ima ta današnji otvoritvi pomembno sporočilo tudi izzivom, s katerimi se srečuje naša čudovita z vodami prepletena država. Izgradnja objektov, ki jih danes otvarjamo, je odraz velikega in predvsem uspešnega sodelovanja med gospodarstvom, državo in lokalnimi skupnostmi. In je prikaz, da se lahko načrtujejo in uspešno izvedejo tudi največji in zahtevni projekti. Spoštovani in spoštovane, v veselje in ponos mi je, da lahko v naši sredi še enkrat pozdravim predsednico Vlade Republike Slovenije, magistrico Alenko Bratušek in jo povabim, da nam spregovori. Prisrčno pozdravljeni in dobrodošli v Posavju, gospa predsednica. Hvala. Spoštovane gospe in gospodje, cenjeni gostje. Iskrena hvala za povabilo na slovesnost ob otvoritvi hidroelektrarne Krško in z veseljem sem se udeležila tega dogodka. Piko na i celotnemu projektu bo seveda postavila otvoritev zadnje hidroelektrarne v verigi novih elektrarn na spodnjem toku Save, vendar že današnja otvoritev te hidroelektrarne Krško predstavlja izjemen korak za slovensko energetiko. V Republiki Sloveniji si moramo prizadevati za zanesljivo, trajnostno in konkurenčno oskrbo države z energijo. Med pomembnimi cilji, ki jih bomo zasledovali, je tudi zanesljiva in kakovostna oskrba z električno energijo in spodbujanje izrabe obnovljivih virov energije. Naša energetska strategija mora temeljiti na izpolnjevanju zahtev podnebne energetske zakonodaje Evropske unije glede zniževanja izpustov toplogrednih plinov, zniževanja končne porabe energije in povečanja deleža izrabe obnovljivih virov energije. Poudariti želim, da le s skrbnim načrtovanjem in pozorno gradnjo lahko zagotovimo, da hidroelektrarne energijo, ki jo pridobivajo, zares pridobivajo na trajen oziroma obnovljiv način. Hidroelektrarne sicer v primerjavi z drugimi načini proizvajanja električne energije sodijo med bolj trajnostne, a je potrebno upoštevati najrazličnejše vplive na okolje, ki jih ima umestitev tovrstnega objekta v prostor. Od vplivov na številne vrste rečnega življenja do sprememb pri višini podtalnice. Zato so postopki za pridobitev vseh dovoljenj včasih zdijo birokratski in neprilagodljivi, a skrbeti moramo, da bodo naše reke skupaj z našo vestjo ostale čiste. Celotna veriga hidroelektrarn, tako načrtovana kot obstoječa, bo bistveno pripomogla k doseganju ciljev proizvodne električne energije iz obnovljivih virov. Investicija v tako pomemben projekt sicer predstavlja resnično velik zalogaj za proračun države, občine in podjetij, ki sodelujejo pri njegovi realizaciji, vendar hidroelektrarne dolgoročno prinašajo cenejšo električno energijo in, kot sem že poudarila, povečujejo delež proizvodne električne energije iz obnovljivih virov. Pri tem ne smemo pozabiti, da gradimo infrastrukturo, ki bo ostala rodovom za nami. Današnja otvoritev, tako za Krško in Posavje, kot celotno Slovenijo, predstavlja pomemben mejnik, predvsem zaradi prej omenjene dodatne proizvodnje električne energije iz obnovljivih virov. Za prebivalce pa predvsem zaradi protipoplavne zaščite. Vsi se verjetno še zelo dobro spomnimo poplav reke Save, ki so v preteklosti povzročile veliko škode. Zaradi vse bolj opaznih podnebnih sprememb in vplivov, ki jih imajo le te na naše domove in življenja, je potrebno pri vseh novih investicijah posebno pozornost nameniti tudi temu vidiku. S podobnimi projekti se urejajo brežine rek ter bližnje okolice. Urejene brežine pa prav tako preprečujejo poplavnost in desetine milijonov škode, ki jo povzročajo poplave. Prebivalci Krškega in okolice verjetno s še večjim veseljem gledajo tudi na drug pomemben infrastrukturni projekt oziroma objekt, ki ga bomo otvorili danes.
To je ureditev prometne infrastrukture v občini. Občina Krško je namreč ob umeščanju hidroelektrarne v prostor modro sledila ciljem, ki bi okoliškim krajem lahko prinesli dolgoročne koristi. V državni lokacijski načrt izgradnje hidroelektrarne Krško je bila namreč vključena tudi obvoznica z gradnjo dveh novih mostov in cestno povezavo, ki bo pomagala odpraviti prometne zastoje skozi Krško. Vsem, ki so in ste sodelovali pri teh pomembnih infrastrukturnih podvigih, želim ob današnjem dnevu iskreno čestitati. Dokaz ste, da je mogoče z dobrimi idejami, načrtovanjem in strokovno izvedbo tudi v času gospodarske krize premagati ovire in ustvarjati dodano vrednost. Kljub temu, da sami zelo dobro veste, da ste ob tako obsežnem projektu naleteli na številne zaplete, je morda tudi zaradi njih današnja otvoritev še toliko bolj pomembna. Sadovi res trdega dela so velikokrat ravno zaradi ovir, ki smo jih premagali, še toliko bolj sladki. Veseli me, da tudi v času gospodarske in finančne krize projekt dokončanja celotnega niza hidroelektrarn na reki Savi teče naprej. Hidroelektrarna Brežice kot nasledje v nizu novih hidroelektrarn, kot ste pojasnili, po obsegu in zahtevnosti presega vse dosedanje projekte, zato cenim, da so vaši pogledi že danes, ko otvarjamo to hidroelektrarno, usmerjeni tudi proti Brežicam in da ostajate optimistični. Verjamem, da boste s trdim delom in poudarkom na sodelovanju ostali uspešni. V politiki si želimo mirnih voda, zato imamo z vami verjetno veliko skupnega. V primeru, da so politične vode preveč razburkane, je težko sprejemati pomembne odločitve in na zelo deročih rekah je nemogoče postavljati hidroelektrarne. Zato vsem skupaj želim ravno pravšnje pretoke in mirne vode. Hvala. Hvala, spoštovana predsednica vlade, za vaše misli in tudi prijetne želje. Danes zaključujemo lep del izgradnje hidroelektrarne Krško, vendar v družbi hidroelektrarne na spodnji Savi načrtujejo prihodnost, končujejo umeščanje v prostor hidroelektrarne Brežice in hidroelektrarne Mokrice, katerih začetek del je letos jeseni in leta 2014. Tudi naslov naslednje pesmi, čez 20 let, nas lahko vodi v razmišljanje in pogled v prihodnost, ki bo zaznamovana z energijo in čistim okoljem. Prisluhnimo zopet Nuši Derenda in Pihalnemu orkestru Krško. Mestom spi, a se pretvarja, da je ni. Kot slika brez okvirja, kot duša iz papirja, to noč mene ne boli. Praviš, da ti je hudo, da žal ti je, a ljubiš njo. A zdaj so me zlomile, kot nož srce zarile, besede tvoje za slovo. Posrečava se spet čez 20 let, v oči si bova zrla brez besed. Življenje mi bo najubočno, a nama bo hudo, a žal prepozno bo.
da ti je hudo. Da žal ti je, a ljubiš njo. A zdaj so me zlomile, kot nož so cizerile, besede tvoje za slovo. No, srečala se spet čez 20 let, oči si bova zrla brez besed. Življenje mi bo najobočno, a nama bo hudo, a žal prepozno bo. No, srečala se spet čez 20 let, oči si bova zrla brez besed. Življenje mi bo najobočno, a nama bo hudo, a žal prepozno bo. Kaj mi bo jutro, če od meni tve več ni? Prepozno bo. A žal prepozno bo. Hvala lepa. Pred najbolj slovesnima trenutkoma današnjega odprtja pa si privoščimo še kakšen vat energije poezije. Pesem Ne bojte se življenja je bila napisana že pred desetletji, a je še kako aktualna tudi v današnjih časih. Ne verjamite njim, ki pravijo, ta svet je grozen, grob, grd. Ni res. Res je, da je lahko še hujši. Toda za vas je ta svet edini, edini, ki v njem živite, da se v njem udomite in ga v dobrem naravnate po svoji podobi. Ne verjamite njim, ki pravijo, življenje je trdo, trpko in težko. Ni res. Res je, da je lahko še hujše. Toda za vas je to življenje edino, enkratno in neponovljivo. Vaše je, da iz njega naredite vse, kar je v dobrem mogoče. Ne verjamite komorkoli in karkoli. Verjamite pa, če morete, moji zgodbi. Nekoč pred leti, ko me je kot strela z jasnega zadelo hudo, mi je star mož živi modrec dejal. In nikar se odslej ne boj življenja. Tako jaz zdaj govorim po njem podobne besede za vas. Ne bojte se življenja. Naj pljuska v vas z vso silo. Vse žile. Naj vas nese ali zanese. Le ne pustite, da vas spodnese. In imejte ga radi, da bo tudi ono, življenje, imelo rado vas. Spoštovani in spoštovane, nastopil je trenutek, ki bo marsikateremu prebivalcu Posavja, še zlasti mesta Krško, omogočil kvalitetnejše življenje. In naj najprej